Žive. Jaz sem Kikac. Denis Arkić, srpski čarovnik. Razkrinkan si. In javno boš sojen. Zaradi čarovništva, ki si dal svojemu psu labradorcu, dalmatincu, ime Janša. In ne po Janezu Janši. Še hujši zločin si naredil. Dal si ime po čebelarju Janši. In v čarovniškem smislu to pomeni, da imaš na povodcu celotno Slovenijo. Če bi bil tvoj pes puščen, bi bilo to v redu. Zato si pa čarovnik. Obsojen boš javno. Zaradi kuhanja zvarkov, ki jih potikaš Borutu Pahorju, našemu predsedniku. Zato, ker je on doskrat v nepristojnem stanju. Zaradi tebe. Včeraj sem te videl pred RTV in Slovenija, kako si se skrival. Malo si preplašen. Ne, da si preplašen. Usran si do konca, ker si ti naredil to grozo v Slovenijo. Ne Borut Pahor. Ti. Razkrinkan si do konca. Zgubil boš državljanstvo in zaprli te bomo za 7 let. Srbski čarovnik, Denis Arkić. Zgubil si službo. Čarovništvo je pa kar težka stvar, veš. A ja, pa še nekaj. Hvala, ki si me naučil vse tvoje PR-ovske fore. Gotov si.